V Veliki Britaniji beležijo velike demografske spremembe. Število rojstev se je močno povečalo, saj je eden od štirih rojenih otrok na otoku rojen v migrantski družini. Simon Ross, strokovnjak za demografijo, je na vlado naslovil poziv, naj uvede politiko, ki bo spodbujala manjše družine. Visoka rodnost in dejstvo, da se je življenjska doba zvišala, pomeni nove pritiske na gospodinstva, storitve in infrastrukturo, opozarja Ross. V letu 2014 se je v Veliki Britaniji rodilo okoli 776 tisoč otrok, to pa je drugo največje število v evropskih državah. Ta številka se je v primerjavi s podatki iz leta 2001 povečala za več kot 100 tisoč. Osupljiv dvig rodnosti je povzročil rekordno število prebivalcev v Veliki Britaniji. Teh je več kot 64 milijonov. Če se bo trend nadaljeval, bo to število do leta 2080 naraslo na 85 milijonov. Ko bo neto migracija dosegla številko 336 tisoč na leto, bo takšna eksplozija prebivalstva imela negativne učinke na družbo. Ross meni, da je povečanje števila rojstev za eno šestino v dobrih desetih letih skrb vzbujajoče. Prepričan je, da bi morala vlada izboljšati ukrepe pri načrtovanju družine, hkrati pa omejiti ugodnosti in podporo za večje družine.